in bi še enkrat na okvirno povedala nekaj o projektu Poglej čez. Gre se za povezovanje v regiji Alpa-Jadran, torej za izmenjave počitniška dela in pa prakse. Tako da danes je osrednja tema našega webinarja praksa in pa počitniško delo na kmetiji v Avstriji in v Sloveniji. Tako da radi bi, da se kmetje iz Koroške, torej koroški Slovenci, da bi se odločili, da bi mogoče kakšen teden, dva ali pa še celo poletje ali pa kakršenkoli drug čas preživeli na kakšni slovenski kmetiji. In pa da bi se prav tako kakšen Slovenc odločil in bi šel majčkeno čez mejo pogledati na prelepo avstrijsko Koroško in tudi videl, kaj se na drugi strani Alp dogaja na kmetijah in kakšno je stanje, no. Tako da danes so z mano Rok Koncilja, Dominik Krušic, to sta oba dva mlada mojih let, no. Rok je bil na praksi v Bilčevsu, Dominik je bil pa na praksi v Sloveniji, na Poličarovi kmetiji. Z nami je potem tudi Andreja Jagodic iz Poličarove kmetije in pa od Dominika oče, Franci Krušic, ki pa vsako leto sprejme več praktikantov na njegovi kmetiji v Velini vasi. Tako da jaz bi zdaj kar prosila, da se Dominik pa Rok in tudi Andreja priključite z zvokom in da se kratko predstavite. Jaz bi rekla, da bi začeli, ker smo Slovenska gospodarska zveza v Celovcu, da bi začeli v Avstriji, a ne na Koroškem, in da bi se mogoče Dominik pa Franci predstavila majčkeno na kratko o sebi, o kmetiji, pa kakšna zanimivost še, no. Dominik pravi, da ne jaz začnem. Jaz sem Franci Krušic, kmet iz Velinje vasi pri Bilčevsu, poročen, 4 otroke, 2 fanta, 2 punci, ki so zelo pridni, pa študirajo, pa delajo. Moja žena je v bolnici zaposlena, v celovški bolnici. Imamo mlado živino, svinje, kure, kar je še veliko, da koljemo, da imamo predelavo mesa, salam, klobas. 2-krat na teden jaz pečem domači rženi kruh za prodajo, tako da to zelo dobro funkcionira. Imamo tako majhno trgovinico, ko ljudje pridejo, sami vzamejo. No, zdaj je pa že ta mladi tako daleč, da že kar veliko svojih idej vnaša. In tako da je tudi meni zelo zanimivo in mu kar pustim precej, tako bi jaz po mojem ocenil, precej svobode, kar se tega tiče, kar se mogoče na Dunaju naučil in tako da zelo pozitivno gledamo to prihodnost. Seveda imam pa že veliko izkušenj z praktikanti. V Sloveniji že moj ata je imel praktikante. In tako se je to potem nadaljevalo in so vsi ti praktikanti, ki so bili pri atu, postali od duhovnika do ne vem kakšnega direktorja in se vračali. In en praktikant je pač bil potem šef posestva kmetijske šole Grm in tako da se je potem to še pred Kisom začelo, da smo imeli prakse, ko še ni bilo urejeno nobenih ne vem kaj in potem tako da zdaj z temi 3 šolami sodelujemo in rad sprejmem praktikante. Ja, jaz sem pa sin Dominik, star sem 25 let. Jaz sem delal kmetijsko šolo, pa višjo kmetijsko šolo za maturo, zdaj pa študiram na Dunaju, na univerziteti Koku. In ja, momentan ni toliko študiranja, ampak sem več doma, pa delam doma. Imam od prejšnjega leta naprej ima naša kmetija tudi gosi. Letos jih dobimo 90 komadov za Martinovo. In zdaj se bom tudi morda naštimal kakšne ovce, da bojo našo jamo popasle. In ja, od mene, jaz sem zelo aktiven tudi v občini pri različnih klubah, na primer nogomet ali pri moškem zboru, ali sem tudi lovec. In ja,
nam je veliko dela in zato smo pa vsak dan vstajam zjutraj, pa pomagam in ja, to sem Ampak se doma. je fino vrniti domov iz Dunaja, ne, v Velinjo vas, v Bilčovs. Kaj še enkrat? Pravim, se je fino vrniti iz Dunaja domov v Velinjo vas, v Bilčovs, ne, je mir, narava, vse to. Ja, na Dunaju to ne bi zame bilo. Če je študij končan, ne ostanem en dan dalje zunaj. Super. No, pa bomo šli pa še na drugo stran Karavanke, kako bi rekel, no. Z nami je tudi Rok, Koncilija. Rok, se boš majčkeno predstavil. Rok je pa delal prakso oziroma je šel na izmenjavo delovno v Bilčovs, skoraj sosedem od Francije, ne, se pa tudi s Francijo dobro razumeš. Je tako, lep pozdrav tudi v mojem imenu, čez mejo, čez Karavanke, čez. Prvo bom majčkeno, če tako od kmetije povedal, naša v bistvu starša sta me kmetijo predala pri 22 letih, tako da sem zdaj že v bistvu 9. leto nosilec pač kmetije. Kmetija pa obsega okoli 20 hektarov travnikov pa pašnikov, pa okoli 30 imamo gozda, čeprav večina travnikov je v najemu. Do lanskega leta smo se ukvarjali s prerejo mleka, ampak smo se zdaj preusmerili v rejo telic, simentalk za maso, nekaj imam tudi za pleme. Ravno pred kratkim sem registriral še dopolnilno dejavnost za predelavo mesa, pa za recek mesa, tako da bomo lahko tudi vse čim več teh telic probali doma prodati. Ukvarjamo se tudi drva cepimo, pa da se dostavlja strankam drva jesen. Nekaj malega se tudi strojnemu sluham tukaj okoli, kar se da, ne. Ker je tudi tak teren, da ni glih čisto vsak za volan dober. Da reč, kar se pa tiče šole, sem pa hodil na biotehniško v Strahinj, potem pa še naprej na faks. In v srednji šoli, tisti čas, ko sem jaz hodil, ni bilo možno izmenjave iz tujino, ne, in smo mogli pač prakso delati v šoli. Po na faksu je bil pa ta Erasmus projekt in smo pač prek tega Erasmusa smo se pač povezali s sosednjo avstrijsko, vašo državo, ne, avstrijsko, in od tedaj naprej smo v bistvu v kontaktih kar naprej iz kmetijam na stran meje. Super, super. So se pa zdaj so povezave za celo življenje, ne pa prijatelji ostali iz vseh teh stvari. No, da gremo pa pol še, Rok, kje točno pa si, no, da bodo še vedeli? Ja, jaz sem pa reč iz Tuhinjske doline, to je Kamnik, Koransko, en tak lep konc Slovenije za pogledati. No, super. Tako da zdaj se bomo pa iz Tuhinjske doline predstavili še na Poličerovo kmetijo v Naklo. To, da povem čisto za zanimivost, no, Andreja je moja mami, tako da v bistvu smo za ta webinar prišli tudi, da smo Dominika. Dominik je pri nam doma delal prakso, je bila moja mama in moj oče sta bila njegova mentorja. Mentorja, ja, tako. Mi smo bili pa družba, ne, mladi. Tako da zdaj bi pa jaz prosila še tebe, Andreja, da bi povedala par stvari o sebi, v kmetiji in vsemu. Jaz vas pozdravljam tudi v mojem imenu, no, kot je Ira že omenila, sem Andreja, prihajam s Poličerjeve kmetije iz Nakla pri Kranju. Pač naša kmetija je, velikost naše kmetije je 52 hektarov zemljišč, oziroma 52 imamo skupne zemlje, 25 od tega gozda, ostalo imamo obdelovalne površine. Smo drugače kar dosti velika, oziroma kmetija, ki se ukvarja z velikimi dejavnostmi, oziroma z veliko panog imamo. Mi se ukvarjamo z prašičerejo, kurjerejo, pa govedorejo, pa še nekaj poljedelstva. Skratka, smo vso to našo proizvodno imamo usmerjeno, ko imamo doma na dvorišču že vrsto let trgovino, in vso to našo proizvodno in predelavo, ko imamo registrirano, imamo dejansko usmerjeno, da vse prodamo več ali manj doma na dvorišču, ne. Registrirano imamo pa predelavo mleka in predelavo mesa. Zdaj za prakso, no, iz tujine smo imeli samo Dominika. Pač to smo se, jaz mislim, da jaz sem že kar malo pozabila, no, Dominik je zdaj že kar nekaj časa že na faksu, oziroma kar nekaj časa že od tega, ki je bil pri nas. Mislim, da smo se to zmenili skozi kmetijsko izobraževalno skupnost, pa pol Franci, tudi sam je do nas pristopil.
Drugače imamo pa zelo veliko praktikantov tudi iz biotehničnega centra. Super, no, pa bi pa jaz mogoče kar, danes imamo v bistvu ta webinar, zato da bomo drugim predstavili možnost, da se praksa pač izvaja tudi v tujini ali pa samo počitniško delo, če bi nekdo želel, Pa bi jaz pa mogoče kar vprašala, bi začela z vama, Dominik pa Rok, no, zakaj ste se v bistvu odločila, da bi šla čez mejo delati? Pač, kako je padla odločitev, kje so bili vajini prvi koraki, da sta pač poiskala kmetijo ali pa kdo vam je v bistvu pač pomagal, no? Zdaj pa, Rok, boš mogoče ti začel, kaj pri Dominik? Ja. Če se jaz prav spomnim, ker to je že kar dolgo cajta nazaj, je v Strahinj biotehničnih šol prišla Olga iz kmečke izobraževalne skupnosti in nam je predstavila, kako te zadeve potekajo v Avstriji. In smo dobili seznam kmetij, ki so pripravljeni sprejeti praktikante, in pa smo mi tiste opise malo pogledali. Še ena zanimivost je pa to, naš razred, pač letnik, smo to v prvem letniku faksa, zadnji dan, ki je bo za prijavo za Erasmus, smo imeli popolne predavanje, ki že ni bilo nobenega po pisarnah, not pa ne nič, in še noben od nas ni bil prepričan, a sploh gremo kam na prakso, ali gremo, kva bomo. In smo pred večerom, so se predavanje zaključilo, smo hitro obrazce izpolnili, v pisarno pod vrata not vrhali, pa nas je šlo 7-8 komadov iz letnika, smo se tudi skupno odločili, da smo šli, če ne, se ne bi siguren, če bi se en mogel sam odločiti, ne bi šla, Tako da smo se tudi povezali na hitro. Sem šel pa v prvem letnik, jaz pa še ena sošolka v Avstrijo, 3 so šli v Francijo, Nemčijo je šla ena, tako da smo se kar precej razdelili po terenu. Meni je pa reči, da najbolj odgovarjal zato, ker je tukaj čez mejo, blizu je, približno ista nadmorska, dosti iste razmere, da najbolj glavno je pa to, da se lahko po slovensko pogovarjamo. Kada jaz pridem nekam na prakso, pa da se sam z rokam pogovarjamo, se meni, pač mi je bolj, da še teoretično se kaj pogovarjamo, pa da se zmenimo, Sem pa tudi bil parolh, pa bo še pri kmetiji v prvem letniku, to sem pa kmetijo izbral iz koledarja, ki ga kmečka izobraževalna skupnost ima, in sem enega tazga izbral, ker tudi še nima nobenega praktikanta, tako da se je Olga kar nekaj časa z njim pogovarjala, pa pregovarjala, da me je sprejel pa tudi. Da te sploh vzel, ja. V redu, super. Dominik, kako pa je bila pri tebi ta odločitev? Jaz sem moral narediti prakso za šolo tudi, 2 meseca. 1 mesec sem bil na Koroškem, na mesarju Francijem, in to sem tudi čez KIS vse to organiziralo, da je to čez očeta šlo. In prakso v Sloveniji sem pa našel tudi, ker sem v tem smislu Jero že poznal in me tudi oče čez mamo, čez Andrejo, da bi to možno bilo, in sem si tudi mislil, zakaj pa ne. Slovenija tudi ni tako daleč proč, so drugi ljudje in se tudi malo kaj drugega vidi, druga kmetija. Slovensko znam, ta problem ni, in ja, v tem smislu sploh ni bil problem, da sem hitro kaj našel v Sloveniji. Tvoj okvir časovni je bil pa 1 mesec, če se prav spomnim, si bil 1 mesec na praksi. En mesec. Pa ti, Rok, ti si bil pa... Jaz sem bil pa v prvem letniku po Olgi 3 tedne, pa še pri Viliju sem bil pa še 2 tedna. Tako da jaz sem bil 5 tednov v Avstriji. Pa bi pa jaz zdaj mogoče vprašala kar tudi Andrejo pa Francija še, kako sta vidva prišla do te odločitve in če sta bila vidva kdaj na praksi v drugi državi, oziroma če je to bilo mogoče tudi za vaju en glavni razlog, da sta začela praktikante sprejemati, ker to ni enostavna stvar. Ti si dejansko potem mentor, znanje se daje naprej in po drugi strani si tudi odgovoren, da se varno dela in da se tudi prav naredi. Tako da, če bi mogoče majčkeno povedala o tem, kako ste se odločila, če sta vidva kdaj hodila
kaj sta vidva odnesla in kaj v bistvu vse obsega delo na kmetiji kot praktikant, no? Kaj so zadolžitve, do katere mere je varno in ki se potem pač konča in delate potem domači naprej. Andreja, boš ti začela? Ja, lahko, ja. Ja, drugač mi ne vem, da bi imeli kakšne težave, da bi praktikanta sprejeli sploh niti pod razno, ne. Mi pač prejmemo praktikanta z biotehničnega centra ali pa tako, ki je Dominik prišel pač, mi mu probamo tako okolje narediti, ki ga mi imamo, nič ne spreminjamo in je to, ne. Kar smo pa imeli do zdaj praktikantov, ne vem, Dominika in ostalih, pa nismo imeli tudi z varnostjo zaenkrat nobenih težav, ne. Mi smo pač, to so bili vse več ali manj otroci ali pa dijaki ali študentje iz kmetij, pa tudi ene dva smo tudi imeli, ki nista bila, ampak sta čisto stvari obvladala. Res je pri nas, kakor je rekel Rok, ne, mi imamo nižinsko kmetijo, ne, to je verjetno tudi, no, glede na to, kar je omenil, pri nas je samo nižina, tudi s traktorjem delo, tako da ni nobene ovire, no. Ker sem pa vprašala, jaz sem bila na praksi v Patergasnu, ko sem bila stara, mislim, da okrog 20 let. To se je pač moj oče sam zmenil, en mesec, to je par kilometrov pred Bad Klannkirchenom, pa so me dejansko isto sprejeli, tako da sem imela zelo dobro izkušnjo tudi z druge strani, pa tudi, ko sem hodila še v kmetijsko šolo, ne biotehnični center, sem pa hodila tedensko na prakso, pa nimam nobene pripombe niti nič, no. Tako da imam dobre izkušnje na vseh področjih. Torej, pa če lahko rečemo, zdaj v bistvu na nižinskih kmetijah je že delo s traktorjem, če nekdo izrazi željo, da bi to rad delal, ne, če pa pač ni želje, se pa pač dela druge stvari. Željo izrazi za traktor vsak, kar imam jaz izkušnjo vsak. Pa če je večji, tem boljše. Aha, okej, v redu. Franci? No, jaz bom pa tudi začel, jaz sem pa tudi bil na praksi, ampak veš, kaj je to bilo, na farmi Ihan, na prašičerejski farmi Ihan, in imam tako lepe spomine, ker so me tako lepo sprejeli, sem tam stanoval na Ježici in imam zdaj še ene par prijateljev, ko se redno srečavamo, sem bil na rojstne dneve povabljen, tako da imam to za me v najlepšem spominu na tej farmi Ihan, seveda tedaj je bilo to še, ne vem, koliko zdaj še obstaja, ampak no in pri nas je pa tudi tako, da sem jaz pač prevzel to od ate, da sem to, kot bi rekel, že imel v krvi, da so praktikanti hodili. Seveda sem tudi zelo odprt človek, da vsakega sprejmem tako individualno, kot je. Mislim, veliko jih je bilo po 2 meseca in če nekdo 2 meseca na tistem Erasmusu, to se mora že tako zrihtati, da je za oba paše. Seveda najprej, ko pridejo, da se usedemo, da se kavo spijemo, da se pogovorimo in povem, da je zdaj moj sin pa moja hčerka in da ima vse pravice, da tle je pivo, tle je hladilnik, tle je to in tle je seveda, da mu poveš, da pač varnost, seveda, to je tudi ena taka tema, ampak bom res potrkati, še nikoli ni kaj bilo. Seveda se lahko nekaj zgodi, ali pa malenkostno nekaj s traktorjem, ali pa tako, to se jaz nikoli nisem tako sekiral, ker to se bi meni tudi lahko zgodilo. Je pa v glavnem imam zelo, zelo lepe izkušnje in radi se vračajo praktikanti domov. Sem bil povabljen na poroke od praktikantov. Pa enkrat smo se družina peljali na dopust, sta 2 bila iz Brežic, kot parček pri meni na kmetiji. Mi smo se peljali v Prekmurje in sta prišla en teden na našo kmetijo in sta rekla, da naj bilo kot tisti medeni teden, sta bila sama v celem prvem štuku, krave mozla in je bilo. Tako, bil smo v Indiji, tedaj je prišel Aljoša iz Farinja in tedaj delal na kmetiji, tako da je to, imam v glavnem samo lepe pa pozitivne spomine ali pa tako.
Pa če bi lahko v bistvu tako rekel, to so res stvari, mislim, to so prijateljstva, ko ostanejo, ne. To se pa tudi Rok, a ne, Rok je rečemo omenil, ko sva se že slišala prej, da Rok, ti greš velikrat pomagati še na kmetijo, a ne, čez mejo. Zdaj sicer ne, zato ker itak doma cel kup delam, ampak prej od začetka sem pa še po naslednjem let sem šel še Holh, pa še Francijo Baumgartnerjo, pa mislim, da sem potem še enkrat iz Holh šel še z enim kolegom, sva šla za parnik, so imeli košno, Francijo sem šel še z Jakobom Dolinarjem, sva šla, mislim, da skoraj za en teden, ki je bil treba en les žahati pa delati, tako da smo večkrat itak na predstavitve tega kmečkega koledarja sem bil precejkrat gor, pa tudi izlete smo imeli iz govedorejskim društvom, tako da smo precej gor, no. Dokler so pa še meje normalno odprte. Dokler se je še lahko hodili, ja. Tako da v bistvu pol, a ne, se sprejme praktikanta, če tako gledamo, a ne, praktikant je potem 24 ur na dan z vami, a ne. Torej in Andreja Franci z vama in pač Dominik in Rok vidva sta bila z družinama, a ne. Torej jaz se spomnim zelo dobro, se spomnim besedno, ko sem šla jaz na prakso, dejansko, če si ti pa enemu doma, si otroka, ne, njegov, tako, te nekako kar sprejmejo vse to in je pol zelo lažje, no. Imam pa pol v bistvu še vprašanje, Dominik pa Rok, kako pa ste se vidva počutila, no, tako, glede vsega tega sprednjega, ali se je to hitro navaditi, ne, in kaj bi mogoče svetovala vajinim sovrstnikom, če imajo tisto, da se odločajo, ali bi šli, ali ne bi šli, če imata kakšno priporočilo, no, da ni tako hudo, ali kaj, ne vem. Jaz po nam imel internet, imel... Še enkrat ponovim. Se je bilo vprašanje na Dominika in na Roka, kako? Ja, kako ste se pač, ja, kaj bi priporočala, ne? Praktikant je pač vedno, če gre v drugo državo, sprejet kot del družine, ne. Tukaj se je za to prakso in za ta poletna dela se v bistvu res tudi nekako priporoča, da je pač del družine, da skupaj živijo, zaradi tega, ker tako imaš tudi pokrito potem prenočišče pa vse, a ne, hrano. Kaj bi vidva svetovala mladim, ki bi se odločali, da bi šli v tujino, a ne, ker prvi korak je vedno težek. Jaz bi predlagal, ali pa jim svetoval, da se jim treba nič odločevati, se sam za prijaviti pa treba iti. Ker to je taka stvar, da sploh ni za razmišljati. Jaz po vseh teh družinah, sem bil pač družinski član. A smo šli Hmaš, a smo šli na rojsten dan, a smo šli kamorkoli smo šli, sem šel pač normalno zraven, kakor pač del družine, a ne. In tudi, da pogovore, ki smo imeli pozvečer, po večerji, a ne, so se večkrat tudi do 2-3 po noč zavlekali, smo debatirali od kmetije, od razvoja, pač nasplošno, to je kot doma, no. Ja, in upati se moraš vedno, če si odprt, to sploh ni problem, ampak mi hočemo tudi te ljudi doseči, ki se ne tako upajo. Jaz sem na primer tudi bil že na praksi v Južni Afriki ali v Italiji. V Italiji sem bil na eni kmetiji, en mesec se nisem moral tuširati, pa tudi nismo imeli stanišča, ker je bilo na planini, pa ni bilo televizije, pa ni bilo štroma, pa vode, pa nič. Ja, in v Južni Afriki sem tudi 2 meseca bil, tam je pa tudi čist drug svet, to se moraš tudi upati, sem si vse sam organiziral, ampak ja, kako je Rok že rekel, narediti moraš. In kako jaz vidim, če k nam kakšen praktikant pride, ga ja povsod povežemo zraven v življenju, če gremo kam na izlet, gre zraven, če gremo mi mladina na čaj z malo velikoveca not, so tudi zraven, in če so malo zmatrani naslednji dan, tudi smejo ven spat, kako so smejo tudi pri Andreji, jaz. In ja, tako je, no. Potem je torej del družine, ne. Andreja pa Francija bi videla še kaj tukaj dodala, no. Kako so pa v bistvu priprave pol ali pa tako? Jaz bi rekel, absolutno. Je najbolj važno, ko pridejo, da je že kaj zelo umirjeno sprejmem. Kolikokrat je že tako bilo, da smo se po telefonu že prej slišali, da smo rekel, da lahko že gre na mojo Facebook stran, da že vidi mojo kmetijo ali pa družino.
In v glavnem je to važno, da jim tisti strah vzamem, pa da jim rečem, pogovarjaj se z mano. Vse vprašaj, vsako malenkost me vprašaj, če nekaj ne veš, vprašaj, jaz sem zato tukaj in ti si tudi tukaj, da se res pogovarjamo. Kot je Dominik rekel, da smo, jaz mu tudi rečem, jaz hočem biti tvoj prijatelj, ne tvoj šef, že tvoj mentor, ker ti prideš na prakso, ampak v glavnem tvoj ata ali pa tvoj prijatelj, da mu to, mislim, da mi je to, ali pa da nam je to uspelo, da je to tako. Seveda, če si 2 meseca tukaj, da smo potem, da moraš to biti zelo sproščeno in da mu tudi povem, da pač dobi zraven, da se z ženo krehava ali pa z sinom, če mi sin nazaj govori ali pa da meni v spodnjih hlačah vidi, to je pač kot družina, tako je pač, no. Andreja? Jaz pa mislim tudi, no, da isto, kot je v Franciji rekel, ne, se otroci oziroma dijaki kar prepustijo. No. Tako da jaz mislim, kolikor jih peleš, pa ti pol oni sledijo. Ne. Mi imamo tudi tlele kar nekaj praktikantov, ki nam še vsem pridejo pomagati, tako kot ste rekli. Ne. Tako da jim je bilo pol verjetno pri nas tudi všeč, oziroma smo se kar nekako ujeli. Ne. In jih tudi z veseljem imamo eno, zdaj bo dijakinjo v 4. letniku, ki nam redno hodimo. Tako da je pa res, moraš biti odprt ti in odprt mora biti dijak, da se, ali pa študent, da se pač en drugemu prepustita, pa jaz mislim, imamo mi zelo dobre izkušnje. A pa se je pri vama kdaj naredil, da je do kakšnih? Ne slišimo. Jaz nič nisem slišal zdaj. V Sloveniji tudi nič ne slišim. Tudi ne. No, če je pač Francija, to je bolj vprašanje zate, če je bil kdaj kakšen praktikant, ki je dejansko imel domotožje? Ja, tudi to je bilo. Tudi to, jaz jim že preveč rečem, za me je to že zelo velik korak za te mlade fante in dekleta, da se odločijo, da grejo v tujino. In rečem, da sem zelo ponosen na nje, da se to upajo, ker to je tudi tako enostavno. Tudi to je bilo in tudi ta primer je že bil, da smo enkrat po enem mesecu ali pa enem mesecu pa pol, da smo rekli, viš kaj, bolje je, da se mogoče vrneš domov, za te in za me bolje. Ampak v glavnem je, tudi to se zgodi, ampak to je pač en tak del življenja, to za me tudi ni negativno, tako smo pač različni. To je tukaj res lažje, ne? Če si na avstrijskem Koroškem, se pelješ enostavno čez mejo, kakor pa če si pa nekje na drugem koncu sveta. Ja. Dominik, zate vem, no, ti si se vozil vsak vikend domov, tako da si bil še vseeno doma, čez teden si bil potem v Sloveniji. Rok, kako pa je pri tebi izgledalo to? Ja, jaz sem pa kar orang prakso vzel, jaz sem bil pa v bistvu kar skozi gor. Jaz sem pa hodil iz teh kmetij v Strahinj na izpite. Tako da jaz sem bil načeloma cele vikende, pa skozi 3 tedne, v bistvu 4 dni skozi gor. Ti si v bistvu šolo zraven kar delal? Si imel šolo še zraven, ko si bil na praksi? Ja, v bistvu predavanja, ne sami izpite smo imeli tisto obdobje in sem pač vse iz teh kmetij ali pa v doma imam približno 100 kilometrov do faksa, tako da me ni nič spremenil, sem bil v Avstriji ali pa doma, tako da sem v bistvu skozi gor. A pa si imel kaj domotožja, tako? Si pogrešal kaj doma? Ok, ja, malo itak, ampak se navadiš, pa te za domač vzamejo, sploh ne razmišljaš, ok, sem bil lih na izpitu ali pa sem šel na faks vmes, sem se zapeljal še dan malo pogledati jih, sam pa sem šel takoj spet zvečer nazaj gor. Nazaj gor, ja. Super, ja. Kako pa so se drugi pri tebi, Rokno, so bile za druge izmenjave tudi tlere na Koroškem, kar jih poznaš, so bili tudi, ni bilo problemov, a ne, da bi tako zarekel, da bi imeli domotožje, še vseeno je res pač bližje. Tukaj je pač toliko blizu, da se usedeš v avto, se za pol ure, 45 minut, uro doma, tako da tukaj ni noben problem. Tudi so šli v Francijo ali pa naprej gor, ni bil noben problem, ne, domotožje. No, zdaj smo, mislim, da dali že kar nekaj opornih točk čez, zdaj bi pa jaz še tako, da majčkam zaokrožim, ali kako bi rekla, kaj pa sta vidva sploh na kmetijah delala?
Zdaj me točno za vaju zanima, kaj so vama dali za delati, kaj so vama zaupali, mogoče, če so bile kakšne večje stvari. Tako da majčkeno en tak obseg, da drugi vidijo, kaj se takole potem dela, če greš nekam, ki si 24 ur na dan z njimi, z domačimi. Ja, pri meni je že dolgo sem, to, kaj se še spomnim, veliko kur so imeli, bilo je na vsak dan jajca za pobrati. Jaz sem smel tudi veliko delati s traktorjem, da sem na primer vozil gnojica ali take stvari. In v hlevu pospraviti, kaj pa še, pri svinjah smo en hlev gradili. In ja, kaj še. Andreja mi lahko še pomaga, kaj sem še delal. Rešetke smo žagali, se spomniš? Kaj? Rešetke. Ja. Rešetke smo žagali en teden skupaj. Tako da ti ni bilo pol, ti ni bilo dolg čas, Dominik, se vsak nekaj. Ker pri nas se dela tisto, kar pač delamo, ne vem, midva z Viktorjem. To je tako dnevna opravila. Dnevna opravila. Rok, kako pa je pri tebi potekalo? Jaz sem tudi to srečo, ali pa pač, ne vem, jaz sem prišel gor, smo se malo pogovarjali, kako je doma, kva delam, in meni ni bilo noben problem na teh kmetijah. Praktično v bistvu vse, od v bistvu pomaganja pri moži, v hlevu vsa opravila, košnja, gnojnica se je vozila, za frišen, svežo krmo se je vozil, v voz se je šlo, hradil sem, meni pač vse, od traktorjev, kosilnice, kompletno se je drva cepil, pač kakor doma, no. Sem vse zaupal, ni bil noben problem, da bi rekla ti to, pač ta fant to zna delati, a je varno spustiti traktor pa tukaj v ta breg, pač jaz sem normalno posod vse delal. Ja. Rok, jaz imam zate še eno vprašanje, ti si rekel, da si šel prek Erasmus Plus projekta. To je v bistvu organizirala šola, oziroma je pač vse papirologijo in vse je nekako bilo v rokah šole. Ti si se potem za kmetijo odločil in to je bilo to, a ne? Tako, ja. Se pravi, da prvo ta predstavitev v šoli, pa smo mi te kmetije zbrali, potem je pa šola vsa papirje, vse dokumentacijo, vse uredila. Mi smo dobili kontakte od teh kmetij, da smo se s kmetijami povezali, da smo se zmenili za termin in pa smo šli gor. Je pa to, ko si prej vprašala, kaj smo delali, ne, jaz sem tudi še vsak dan posebej sem dnevnik pisal, tudi po zaradi prakse, ne, tako da bo to delo še zanimivo za prebrati, kaj smo to delali 10-12 let nazaj. Imamo komplet vse napisano, kaj kakšen dan se delal. Zanimivo, zanimivo. Tako da, Jano, jaz bi mogoče tukaj povabila v pogovor še Nežo. Neža Špenko se nam bo pridružila še, ona je od Zveze slovenske podeželske mladine, ker to danes organiziramo vsega za mladi v okviru projekta Poglej čez s KIS-om skupaj. Nažalost, Marinka, predsednica KIS-a, danes zaradi osebnih razlogov ne more biti z nami. Ampak načeloma, če bi se kdo od vas, koroški Slovenci ali pa iz Koroške, kdo odločil, da bi šel na prakso, obstaja več projektov, torej projekt Plus, ki ga lahko preko šole se lahko zmenite in vam lahko pomaga tudi KIS s kmetijami v Sloveniji. Na drugi strani imamo pa pač, če bi kdo iz Slovenije želel priti, nam bo pa zdaj Neža na kratko razložila v projektu, no, ker Erasmus Plus je samo za šolarja, ne, in za študente, če je pa nekdo že na kmetiji doma in da ni več v izobraževanju, no, se pa lahko prek tega projekta potem tudi prijavi. Tako da, Neža, jaz bom besedo kar te prepustila, da nas boš majčkeno informirala, če lahko. Ja, hvala. No, en lep pozdrav vsem skupaj še iz moje strani. Jaz sem Neža Špenko in sem predstavnica Zveze slovenske podeželske mladine. Pri njih pa skrbim za IFI izmenjavo. To je v bistvu izmenjava mednarodna med kmetijami, podeželani grejo pač po državah. In mi sodelujemo z Avstrijo, med drugim pa tudi z Estonijo, Finsko, pa tudi z Ameriko, tako da imate več različnih možnosti, kam se lahko odpravite.
Je pa izmenjava tako, da v bistvu poteka, kjerokoli državo greste, poteka po enakem principu. Recimo bom zdaj za Avstrijo povedala, je tako, da so si oni sami določili mejo, da sprejemajo od 18 do 26 let stare mlade. In v bistvu se vi prijavite pri meni. Prijave se zbirajo tako okoli marca ali pa aprila, čisto odvisen od leta. Bom kar že na začetku povedala, da so letos izmenjave na žalost odpovedane zaradi korone, tako kot že tudi lansko leto, ampak smo nekako optimistični, da jih bomo drug let vseeno izvedli, tako da lahko malo planirate za naslednji let. Smo pa letos eno tako alternativo si izmislili, da bomo imeli pa izmenjave sam po Sloveniji, tako da boste Slovenci lahko šli na slovenske kmetije. Tako da se lahko, če se kdo čuti nagovorjenega, prijavi na to. Zbiramo pa tudi družine gostiteljice iz Slovenije, ki bi bile pripravljene gostiti te mlade, da bi prišli za nekaj časa. V bistvu se čisto sami odločite, koliko časa bi bili pripravljeni gostiti. Vse se res individualno dogovorimo, tako da res lepo povabljeni, da me kontaktirate. Lahko nekako pol mail pustimo ali pa ne vem kako, ampak okej. Drugače pa ja, izmenjave so res Rok pa Dominik, pa tudi Andreja pa Franci ste res lepo si predstavili, kako to poteka. In tudi IFI izmenjava poteka čisto na isti princip. Ko se enkrat odločite, v katero državo hočete iti, vas potem jaz povežem z eno izmed avstrijskih ali pa kjerkoli pač kmetij. Se odločite, kdaj boste šli, čeprav je tako, da je čas mogoče malo bolj določen, ker je ta IFI program tak, da se pač zbere vse mlade iz več različnih držav, ko so se odločili za Avstrijo, na primer, na enem vikendu, da se vsi med sabo spoznate, ker ste pač se odločili, da boste šli v Avstrijo na izmenjavo, da spoznate različne kulture, da predstavite tudi Slovenijo ali pa pač Avstrijo. To je bolj tako druženje pa zabava, no bolj se pa odpravite na kmetije, pa tam oddelate svoje, pa se spoznate z družinami, ki vas lepo sprejmejo, tako kot sta Andreja pa Franci povedala. Je pa tako, da stroške, te potne stroške do kmetije krijete sami, pa tudi zavarovanje krijete sami, pol nastanitev pa hranamo, pa pač kmetija gostiteljica čez. Tako da ja, to je to. Še enkrat vas lepo povabim, prijavite se za kmetije gostiteljice, za slovensko izmenjavo, pa računite naslednjo leto. Jaz bi imela še eno vprašanje, kaj pa kmetija mora izpolnjevati, da se lahko prijavi za tole IFI, IFI se reče IFI, a ne? Ja, v bistvu, da izpolnjuje, no? Sam pač poljo mora imeti, da hoče sprejeti praktikanta, ni nobenih bajnih zahtev, pač samo to, da si ga pripravljen sprejeti, gostiti, vzeti za svojega in mu pokazati slovensko kulturo, slovenski način kmetovanja. Tako, ni nobenih pogojev v bistvu. Dobro. Tako da ja, evo, jaz se pridružujem Neži, če se kdo počutil nagovorjenega, bomo napisali tudi na Facebook, tisti, ki nas prek Facebooka spremljate, če ima kdo vprašanje, nam seveda lahko še piše, no, se bomo potrudili, da ga odgovorimo. Drugače bomo Nežin mail napisali, tudi lahko se prijavite na naše novičke SG za mladih, na mladi@sgz.at. Če imate pa kakšno vprašanje, tudi se pa lahko name obrnete, tudi moj mail je jira.jagodica@sgz.at. Vam bomo pomagali, no. Drugače pa tudi KIS na voljo, KIS tudi, če bi kdo želel priti tudi privatno na kakšno počitniško izmenjavo ali pa karkoli, se lahko obrnete tudi na KIS. KIS ima zelo dobro bazo kmetino na Koroškem in vas tudi lahko usmerijo potem, če želite kakršnekoli dopolnilne dejavnosti ali pa karkoli bolj spoznati. Tako da jaz upam, da ste kakšne informacije dobili, da ste tudi mi danes smo vam nekako hoteli pokazati na bolj osebni vidik, kako so izmenjave, da to ni nek bav in da upamo, da se bo kdo odločil na podlagi tega pogovora. Tako da jaz bi se rada še enkrat vsem zahvalila, ker ste sodelovali in ker ste se odzvali našemu povabilu. Hvala tudi Neža tebi, tako kratkoročno, da si predstavlja to. Tako da se vidimo naslednjič, a ne? Pa zdravi ostanite vsi, tako da, dio. Ciao. Ja.